prvi gosti v prvi romski gostilni v državi in Evropi. Zaradi dolgov se prodaja nedokončana cerkev v Košakih. V Framu so ponosni na nov vrtec. Pozdravljeni in vabljeni k ogledu Dnevnika televizije Maribor. Pred jutrišnjim odprtjem prve romske restauracije v Mariboru in Evropi so predstavili načela socialnega podjetništva, po katerem bo delovala tudi ta restauracija. Gre za družbeno odgovorno podjetništvo, ki zagotavlja zaposlovanje ranljivih skupin brezposelnih, kot so mladi, starejši in invalidi. Z odprtjem romske restauracije Romani Cafe Nava, ki bo zaposlovala 19 ljudi, se bo ta pridružila 17. projektom socialnega podjetništva, ki potekajo v Sloveniji. Njihov namen je zaposlovanje ranljivih skupin brezposelnih, mladih, starejših, invalidov, Romov in drugih. S tem, ko pridejo vsem k nam v restauracijo, podprejo delovna mesta. V Mariboru sicer že od lanskega leta po načelih socialnega podjetništva deluje tudi socialna trgovina Sotra. To smo zaposlili med njimi tudi ljudi, ki so bili 10 in več let brezposelni, torej dolgotrajno brezposelni, invalidi, ki bi so mogoče druge sploh ne bi dobili priložnost. V Sloveniji smo sicer pri ustanavljanju socialnih podjetij šele na začetku. Prva so bila ustanovljena šele lani in še pri teh gre večinoma za javna. Se začne vlagati nazaj v družbo, v te najbolj ranljive na trgu dela, v dejavnosti, ki so v družbeno korist. A priložnosti socialnega podjetništva odkriva tudi vse več mladih, ki z dobrimi idejami ob začetnem sofinanciranju države vidijo priložnost za dosego odgovornih poslovnih ciljev. To je pa podjetniška nota ta prava, se pravi razvoj delovnih mest z ustvarjanjem dodane vrednosti. Hkrati pa se mora zgoditi še premik v glavah posameznikov, ki bodo po tovrstnih storitvah in izdelkih tudi popraševali. Pomembna pridobitev je tudi nov vrtec v Framu, ki so ga danes svečano odprli. Po novem bodo vsi tamkajšnji predšolski otroci pod eno streho. Doslej so namreč vrtec obiskovali na dveh lokacijah. Novi vrtec obiskuje 120 otrok. V 7 sodobnih igralnicah s pokrito teraso imajo zdaj najsodobnejše bivansko okolje. Hiša. Vrtec je hiša. Kakšna hiša je vrtec? Velika. Koliko otrok gre sem v ta vrtec? 100. Greš rad v vrtec? Ja. Zakaj? Ker je zabavno. Za vzgojiteljice so to zdaj pogoji v 15 zvezdicah, sicer so pa prej bili zelo, zelo slabi pogoji. To je prva stvar, da so zdaj na eni lokaciji. To pomeni, da če imaš recimo 2 otroka, da ne rabiš na 2 lokaciji voziti. Nova stavba je stala 2 milijona evrov. Večino denarja je zagotovila občina, 700 tisoč evrov je nepovratnih evropskih sredstev. Ker število prebivalcev občine Rače-Fram raste, so bile naložbe v vrtce nujne. Pred 6 leti je bilo v občine Rače-Fram 8 modelkov, danes jih je 14, naslednji šolski leto bi bo 15, pa je otrok še več, tako da bomo imeli še te sladke skrbi. Prostora je, trava je, zrak je in so otroci v trenutku to sprejeli in to ne z zadovoljstvom, ampak so presrečni. Mi tudi. Brez cerkve in to celo še novo zgrajene pa lahko že v kratkem ostanejo verniki v Košakih. Mariborska nadškofija je namreč zaradi svojih dolgov prisiljena prodajati tudi sakralne objekte. Na dražbi 9. maja se bo za slaba 2 milijona evrov tako prodajala nova košaška cerkev. Denar od morebitne prodaje pa bo šel v stečajno maso propadlega SCT-ja. Župnija mu namreč opravljenih del ni mogla plačati. Župnik v Košakih ne more verjeti, da bi lahko 7000 župljanov ostalo brez svoje prve cerkve, še preden so jo sploh dobili. Vsekakor smo pretreseni in zaskrbljeni. Kako ne bi bili, saj so verniki gradnjo omogočili z lastnim denarjem. Za cerkev dajejo že 4 leta, da se je gradnja sploh začela, so skupaj s prejšnjim župnikom vzeli celo posojilo. Ko so kupovali župnijsko zemljišče, ki je danes cerkev stoji, so bili zelo solidarni in tudi pogumni in so tako garantirali svojim premoženjem, da bo kredit odplačen in je hvala Bogu bil. Vrak jih ne pobere. Tak lepi cerkvica je, tak smo lepo delali, čistili vse, za potrebo oni to prodali. Pa koliko so gnara davali, ker so imeli? Naj davati kar nekaj denarja, pa vsi ostali, ki so si denar naredili.
iz našega denarja. Pred začetkom gradnje je bil sklenjen dogovor, da bo mariborska nadškofija investitorja poplačala ne z denarjem, ampak mu bo dala hektar veliko zemljišče vredno 1 milijon evrov. V to je privolil le SCT, ampak se je zapletlo kasneje, ko so banke zaradi dolgov mariborske nadškofije dale plombo na zemljišče in tako je investitor ostal nepoplačan. Izvajalec del SCT zahteva svoje plačilo, normalno, neko podjetje, ki je delalo, mora biti plačano. Dolg do gradbenega podjetja v stečaju znaša z obrestmi že skoraj 1 milijon evrov. Izklicna cena za cerkev je 1,7 milijona evrov. Na nadškofiji, kjer pred kamero niso želeli, pred dražbo pravijo le, da denarja za odkup cerkve nimajo in upajo, da se bo kupec našel v cerkvenih krogih. Pred časom je zanimanje za nakup sakralnih objektov pokazala tudi graška nadškofija. V skrajnem primeru pa, tako župnik, so novemu lastniku pripravljeni plačevati najemnino. Finančne težave je imela lani tudi Pošta Slovenije. Poslovno leto so končali skoraj 17 milijoni evrov izgube. Slab rezultat je predvsem posledica slabitev naložb po novi KBM in Poštni banki. Že več let zapored pa zaradi novih ponudnikov na trgu upada tudi število njihovih klasičnih storitev. Za letos pa si po pridobitvi novih poslov in če ne bo dodatnih slabitev, obetajo poslovanje z dobičkom. Lani so na pošti ustvarili 215 milijonov evrov prihodkov in opravili nekaj manj kot milijardo storitev. To je dobrih 12 milijonov evrov nižji izkupiček kot leta 2012. Leto so končali v rdečih številkah. Zaradi slabitev naložb v Novo kreditno banko Maribor in pa v Poštno banko Slovenije pa smo lansko poslovno leto zaključili z negativnim čistim poslovnim izidom v višini 16,7 milijona evrov. Če slabitev ne bi bilo, bi leto končali z dobrimi 4 milijoni evrov dobička, a brez odpuščanja ni šlo. Posloviti se je moralo 287 ljudi. Število zaposlenih se trenutno vrti okoli 6 tisoč. Za 2014 predvidevamo tudi znižanje števila zaposlenih glede na stanje 31.12.2014 za 115 ljudi. Od leta 2008 je količina nudenih storitev upadla za kar 20%. To je hud upad in ga bo težko nadomestiti. Padajo nam pa, kar je pa za pošto najbolj boleče, tudi denarne storitve. Te so nam v tem obdobju padle za 33%. V zadnjih letih pa so tudi reorganizirali in prestrukturirali poštno omrežje. Trenutno je vključenih 43 pogodbenih pošt, do leta 2017 pa naj bi njihovo število naraslo na 150. Selimo se na Ptuj. Računsko sodišče je zdravstvenemu domu Ptuj za poslovanje v letu 2012 izdalo mnenje s pridržkom. Med drugim je ugotovilo, da je zdravstveni dom 27 uslužbencem izplačal za 41 tisoč evrov preveč delovne uspešnosti, ter kršil zakon pri nabavi materiala in storitev v znesku skoraj 500 000 evrov. Direktor kliničnega centra Maribor Gregor Pivec pa je predstojniku oddelka za plastično kirurgijo Eriku Vrabiču odobril 9 mesecev odsotnosti z dela, zato da je ta lahko šel delat na arabski polotok. V bolnišnici pojasnjujejo, da odobritev ni sporna, saj da je neplačeno odsotnost direktor odobril v skladu s kolektivno pogodbo za zdravnike in zobozdravnike, med odsotnostjo pa Vrabiča nadomešča njegov namestnik. V UKC Maribor zagotavljajo še, da zaradi odsotnosti zdravnika delo na oddelku ni moteno. Po pričakovanjih je svet zavoda Športni objekti Maribor sinoči med 9 kandidati za direktorja ponovno imenoval Antona Kneza. Novega starega direktorja mora sicer na eni od prihodnjih sej potrditi še Mariborski mestni svet. Mariborski policisti so odvzeli prostost 36-letni Mariborčanki, osumljeni več ropov in tatvin. Osumljenka je stara znanka policistov. Marca in aprila pa je iz različnih trgovin v Mariboru ukradla za več kot 5600 evrov predmetov. V enem primeru je zato, da je ukradeno obdržala, celo uporabila silo. Kaže, da bo v zapor moral tudi župan mestne občine Koper Boris Popovič. Kopersko okrožno sodišče je namreč odločilo, da je župan kriv zlorabe položaja pri prodaji občinskih zemljišč na Srminu. Prisodilo mu je 3-letno zaporno kazen in 2-letno prepoved opravljanja javne funkcije. Poglejmo še druge pomembne novice dneva.
Sindikat delavcev v zdravstveni negi je na skupščini sklenil, da medicinske sestre za zdaj kljub preobremenjenosti, ki je lahko nevarna za življenje bolnikov, ne bodo stavkale. Počakali bodo na novega ministra za zdravje in mu dali mesec dni časa, da se opredeli do kadrovskih normativov. Da se torej zaveže, da bo država v zdravstvenih in socialno-varstvenih zavodih začela postopno povečevati število medicinskih sester. Nepričakovano pa je odstopil predsednik nadzornega sveta Nove Ljubljanske banke France Arhar. To je sporočil kar na seji Državnozborskega odbora za finance, ki je na zahtevo SDS-a obravnaval predlog sklepa v zvezi s politiko zaposlovanja v podjetjih v večinski lasti države. Arharja je razburilo, da lahko sleherni davkoplačevalec razpravlja o državni lastnini in da se v Sloveniji še vedno ne spoštujejo pravila korporativnega upravljanja. Kot je rekel, je bila ena od zahtev Evropske unije, da se politika umakne iz upravljanja banke. Začel se je še zadnji poskus, da bi Banko Celje rešili lastniki sami. Do 25. aprila je čas, da zberejo 160 milijonov evrov svežega denarja, so danes sklenili na skupščini. Možnosti za to skoraj da ni, čeprav Banka Slovenije uradno še noče potrditi, da bomo tudi Banko Celje reševali davkoplačevalci. Vse pa kaže, da bodo tudi v tej banki razlastili lastnike obveznic. Sindikat vojakov Slovenije je na ustavno sodišče vložil zahtevo za presojo ustavnosti in zakonitosti pravilnika o letnem dopustu ministrstva za obrambo, ki za nekatere kategorije delavcev določa manj dni letnega dopusta. V sindikatu zahtevajo odpravo celotnega pravilnika oziroma neskladnih določil. Vrhovno sodišče je zaradi napak v procesu razveljavilo sodbi okrožnega in višjega sodišča v Celju, ki sta Branku Mačku zaradi hude prometne nesreče na avtocesti v Arji vasi dosodili 10 let zapora. Sojenje se bo tako moralo začeti znova. Maček je oktobra 2009 vozil po napačni strani avtoceste in trčil v avtomobil, v katerem so umrli 3 mladi ljudje. Obramba je ves čas trdila, da ni šlo za naklep, pač pa za povzročitev nesreče iz malomarnosti, za kar je zagrožena 8-letna zaporna kazen. Maček, ki je bil od lanske pomladi zaprt na dobu, je že na prostosti. Zavod za gozdove je predstavil načrt sanacije gozdov po februarski ledeni ujmi. Ta bo stala 36 milijonov evrov. Država bo za sanacijo prispevala 14 milijonov. Žled je prizadel 51% gozdov in povzročil za 214 milijonov evrov škode. Posekati bo treba 9,3 milijona kubičnih metrov drevja. Mudi se zlasti ziglavci, ki so lahko gojišče podlubnikov. V Celju so arheologi v središču mesta odkrili izjemno najdbo, mozaika, ki sta nekoč krasila tlak v stari rimski vili. Že jeseni je arheologe na glavnem trgu razveselilo odkritje ostankov antične hiše s centralnim ogrevanjem. Pod zemljo so našli tudi veliko dragocenih predmetov. Pred nekaj dnevi pa jih je navdušila tale najdba. Zdaj tule na tej lokaciji z glavni trg 17 smo pa že na nek način sicer slutili dobro ohranjene najdbe, ampak bom rekel vse na to, kar smo pa zdaj naleteli oziroma zdaj tudi odkrili do konca, nas je pa popolnoma presenetilo. Mozaik je izredno lepo ohranjen. Edina taka večja poškodba je nastala zaradi teže drevesa, ki je raslo na tem mestu, drugače pa popolnoma ohranjen. Na drugi strani še en, sicer nekoliko slabše ohranjen, zato pa razkošno pisan mozaik in freske. Očitno je Celeja še v času zatona antike premogla bogate Rimljane. Gre za v bistvu dele dveh prostorov, ene razmeroma velike in zelo bogate rimske hiše, se pravi ene mestne vile. Odkritje bodo restaurirali in zaščitili ter poiskali način, da ostanejo na ogled na mestu najdbe. Že zdaj privabljajo radovedne mimoidoče, zato bodo jutri, preden jih bodo za nekaj časa spet zakrili, pripravili nekaj strokovno vodenih ogledov. Obiskovalce pa je v prostori kible zvabila elektronska glasba oziroma videozvočni performance Instant. Danilo Kasti je zvočni umetnik, ki rad preiskuje različne medije. Hkrati pa so njegovi performansi kritični odziv na družbo. Zvočni video performance Instant oziroma trenutek se tako nanaša na dan današnjo človekovo preobremenjenost s časom. The things we are looking for is mostly on the concept of sound sculpture, like to use the sound as a mass, as a plastic matter to transform during the time. And
What I we are looking also is to make to the audience kind of different experience on perceiving sound. Računalniško generiranemu zvoku Kastijev kolega Giuseppe dodaja še kitaro, seveda ne na klasičen način. It's really funny in some way because I always played guitar in other ways, more into rock music. So now I'm just getting near to this world and I'm enjoying it. Fanta, ki sta z Instantom trenutno na evropski turneji, svoj zvočni performance vizualno podpreta še z abstraktno videoprojekcijo. Kot se izrazi Kasti, z abstraktnimi vizualijami za večjo učinkovitost. Sledi šport. Za obstanek v prvi košarkarski ligi se bori 6 ekip, tudi moštvo Maribora Nove KBM, ki je, 3 tekme pred koncem tekmovanja, trenutno na 3. mesto. Ali jim bo v končnici uspelo igrati z ekipo iz Grosuplja, ki si je edina že zagotovila obstanek v ligi, še ni povsem jasno. Za zdaj jim dobro kaže, saj so si noči premagali ekipo Elektra iz Šoštanja. 6 ekip, ki igra v ligi za obstanek, je kakovostno zelo skupaj. Zato občasno pride do presenetljivih izidov. V zadnjem, 7. krogu so višje uvrščene ekipe upravičile vlogo favoritov, saj so vse 3 zmagale. Mariborska, ki je v belih dresih, je zanesljivo ugnala Šoštansko, saj je v drugem delu vodila za 10 in več košev. Ko igramo ekipno in dobro v obrambi, ko strnemo vrste, igramo vrhunsko tudi v napadu. Danes je Primož Brolih izkazal izjemen strelski večer, za 9-6 trojk, to je vrhunsko in vsakič, ko so se oni hoteli približati, smo imeli odgovor na drugi strani. Kapetan Mariborske Nove KBM je izjemno zadeval iz razdalje, kjer je zgrešil le en met. Ko je ekipa izgubljala na tempu, ga je trener Kuzma takoj vrnil v igro. Bramba je ena tista, ki daje energijo tudi napadu, kajti vemo, če si ti zaupaš v svojo brambo, ni problem, če ne zadane šuta, tako da smo mi bili to tekmo res izredno motivirani in vsem čestitam res iz srca. Do izjemne natančnosti pri metih so Mariborčani prihajali tudi za voljo odličnih podaj in hitrih prenosov žoge pod nasprotni koš. Zato so bili igralci v modrem brez možnosti, da bi prišli do zmage. Šli so bolj energično, z večjo željo v tekmo in imeli odličen procent meta za 3. In težko je bilo prijati to, kar smo že na Mariboru danes. Lahko jim zasluženo čestitamo na zmagi, mi se bomo borili naprej in kar bo. Ne. Že po naslednjih tekmah, ki jih bodo odigrali naslednjo sredo, se bo morda vedelo, kdo bo ob Grosuplju napredoval v končnico. Pri prvouvrščeni ekipi bo gostoval Maribor, medtem ko bo Elektra doma poskušala ugnati trenutno drugouvrščeni Portorož. Tretji par sestavljata Tajfun in Slovan. Poglejmo še na tuje. V Srednje Afriško republiko naj bi Združeni narodi septembra le poslali 10.000 vojakov in skoraj 2.000 policistov. V državi se namreč nasilje stopnjuje že od marca lani, ko so muslimanski uporniki izvedli državni udar. Slab mesec po mednarodno nepriznani priključitvi polotoka Krim k Ruski federaciji so na polotoku sprejeli novo ustavo, v kateri je zapisano, da je polotok, ki se je odcepil od Ukrajine, neločljiv del Rusije. Ustava, ki je napisana v 3 uradnih jezikih, ruščini, ukrajinščini, krimski tatarščini, med drugim predvideva, da se bo število poslancev po novih volitvah, ki naj bi bile predvidoma septembra, zmanjšalo sedanjih 100 na 75. Avstralski iskalci pogrešanega malezijskega letala so sporočili, da signali, ki so jih dobivali doslej, najverjetneje niso signali od črnih skrinic letala. To je pokazala akustična analiza signalov. Iskanje se sicer nadaljuje in ladja Ocean Shield bo še naprej iskala morebitne signale z pogrešanega letala. Problem so baterije na črnih skrinicah, ki so morda že ugasnile. Boeing 777 malezijske družbe Malaysia Airlines, ki je bil z 239 ljudmi na krovu na poti iz Kuala Lumpurja v Peking, je izginil 8. marca, ko se je za njim izgubila vsaka sled. Kasneje so ugotovili, da je letalo najverjetneje strmoglavilo v Južnem Indijskem oceanu, vendar še niso našli nobenih njegovih ostankov. Južnokorejska in ameriška vojska sta danes začeli doslej največje vaje zračnih sil, v katerih sodelujejo 103 letala in 1400 vojakov. Med urjenjem bodo izvajali praktične scenarije, med drugim natančne napade na sovražne položaje in oskrbovanje enot, ki so se infiltrirale na sovražnikovo ozemlje.
Vaje zračnih sil se upadajo zaključkom vsakoletnih vaj ameriške in južnokorejske vojske, ki so se začeli konec februarja. Pjongjang jih je označil za generalko pred invazijo. Izrael je uvedel vrsto sankcij proti palestincem, kar je nov udarec na bližnje vzhodni mirovni proces. Med drugim je zamrznil izplačilo davkov, ki jih pobira v imenu palestinskih oblasti, prekinil sodelovanje pri razvoju plinskega polja v Gazi in blokiral palestinske račune v svojih bankah. Glavni palestinski pogajalec je izraelske ukrepe obsodil in jih označil za ugrabitev in krajo denarja palestinskega naroda. Odločitev je po njegovih besedah kršitev mednarodnega prava in pravil, gre pa za maščevanje, ker so palestinci vložili prošnjo za članstvo v agencijah Združenih narodov. Močnejši potresni sunek je stresel zahod Nikaragve, pri tem pa je bilo poškodovanih najmanj 23 ljudi. Na celotni tihomorski obali Nikaragve pa je zmanjkalo tudi elektrike. Potres je stresel tudi Papuo Novo Gvinejo, ki je imel po podatkih ameriških oblasti magnitudo 7,3. Po podatkih avstralskih meritev pa 7,4. Podatkov o morebitnih žrtvah ali gmotni škodi ni. Še vremenska napoved. Jutri bo sprva delno jasno, čez dan spremenljivo do pretežno oblačno. Popoldne bodo nastale krajevne plohe. Na Primorskem in v severovzhodnih krajih bo večinoma suho. Jutranje temperature bodo od 2 do 7, dnevne od 15 do 19 stopinj Celzija. V nedeljo bo pretežno oblačno, na vzhodu bo dopoldne še sončno. Tudi v ponedeljek bo večinoma sončno s posameznimi krajevnimi plohami. Naj vam značilno muhasto aprilsko vreme ne pokvari konca tedna. Tudi dež mora biti. Karkoli boste počeli, naj vam bo lepo. Nasvidenje.